Pozdravljeni. Huberto Široka v svojem ateljeju na Bledu že več desetletij iz žlahtnih kovin, najraje iz srebra, izvablja prelestne oblike nakita. V mladosti se je spogledoval z različnimi področji umetniškega izražanja, od arhitekture in plesa do gledališča in literature. Namesto na Bledu bi njegovo življenje lahko teklo v Parizu, Londonu ali kje drugje. Toda klic prostora ob jezeru, zlasti pripovedovanje zgodb povezanih z njim, sta bila močnejša od vsega. Pri svojem delu mojster uporablja stare tradicionalne tehnike, s katerimi iz različnih materialov izvablja sodobne oblike. Bi po vsem tem lahko rekli, da je bil rojen za zlatarja? Rojen za zlatarja, to je zelo težko reči. V mojem življenju je bilo ogromno iskanja. Od književnosti, arhitekture, plesa, iz filma. Na koncu je bilo pa tako, da sem se pravzaprav tizgal, česar sem bežal celo življenje, temu sem se na koncu zatekel. In to je pač družinski tradiciji. Moj oče je bil zlatar, moj dedek je bil zlatar, moj pradedek je bil zlatar, tako da se v meni to nekje prepleta že od nekdaj. Ampak kot sem rekel, vsak mlad človek hoče biti drugačen, hoče nekaj povedati na svoj način, ampak na koncu priplezajo ven ti geni in te posrkajo. In danes sem tukaj, kjer sem, v tej moji delavnici, kjer sem pravzaprav zelo srečen. Kaj me je pripeljalo do tega, da sem se zopet zatekel v ta moj Bled? Ljubljana je bila v letih 85, pravzaprav, ko sem jaz takrat študiral književnost, pravzaprav mesto z veliko začetnico. Takrat se je začel, z Borgesijo, z Irvini, Laibach. Ljubljana je vrela od vsega, kar se je pač dal takrat. In mislim, da je bilo to eno mesto, ki je bilo enako kot London, Pariz ali kjerkoli. No, iz vsega tega množičnega iskanja tudi mene, ko sem iskal skozi ples, skozi igro, skozi gledališče, skozi kamero, svojo identiteto, sem pravzaprav rabil nekje tudi svoj lastni notranji mir. V Ljubljani ga nisem mogel imeti, ker smo se predajali pač vsemu temu, kar je mesto to ponujalo. No in ta pot me je delno zapeljala potem na Bled, bilo je pa tudi tako dejansko prevzeti, je bilo treba nekako, dedek je bil bolen in je bilo treba prevzeti to njegovo delavnico in nekje s prisilo sem rekel, za nekaj časa bom pa tudi jaz pomagal njemu. No in iz teh nekaj časa je danes pravzaprav skoraj 30 let. Seveda je bilo pa to mnogo let iskanja. Moramo vedeti, nekih stvari, ki jih jaz danes upravljam tukaj v Sloveniji, nismo niti poznali, to je predvsem to srebrokovaštvo, emajl, granulacijo, vse te stare tehnike. Te stvari so me potem polale dejansko spet v svet, Nemčija, Francija, London, kjer sem spet te informacije dobival, učil in Bled je pravzaprav bilo ta zatočišče. Tukaj si lahko v miru ustvarjal dneve in mesece, pravzaprav leta in nihče me ni motil. Tako da sem se res potem lahko nekje posvetil tem novim formam, novim raziskavam, ki jih danes vidite tukaj okrog mene. V Bled sem zaljubljen. To vsi zelo dobro vejo. Bled ima neko svojo magijo. To vsi tudi Pogačniki v nekih svojih raziskavah najdu, da je tukaj ta sveti trikotnik z bohinjskim kotom. Ti seveda, tisti, ki to verjame, to pripoved sliši. In Bled ima magijo. Recimo, če gremo samo na Katarinco, kjer ne bi bilo znano pogansko svetišče, Bled pravzaprav vre od nekih notranjih energij. Kot sem rekel, tisti, ki verjame, lahko sliši. Drugače so pa to zelo lepe razgledne točke, kjer vidiš Bled v vsej svoji krasoti. Iz tega, ne vem, kot sem rekel, velikokrat je bilo možnost, da bi šel živeti v Pariz, ker tam smo imeli in stanovanje in vse, ampak nekako to se sliši smešen, me ni nikoli vlekel. Bled je imel tisto magijo, ki me je pripeljala. In ena mojih znanih zgodb je bila v tem, da sem jaz najdel tukaj svojo lastno genezo. Ta arheološka najdba, ki je zdaj ena najlepših zlatih najdb na Bledu iz obdobja Hallstatta. No in skozi to zgodbo sem si jaz nekako zamislil,
da je to bil nek mojster ob obali jezera, kjer je koval, ustvarjal neke diademe za neke kneginje takrat. No in ta zgodba se pa ponovi čez 2000 let spet. Na obali jezera mojster kuje, okrašuje ljudi. No, in jaz to zaključim tako, da rečem, da včasih zvečer, ko se sprehajaš ob jezeru, odvanja odmev kladiva, ne, in ne veš, a kuje to ta mojster izpred 2000 let ali jaz ropotam tukaj v tej svoji delavnici. No in skozi to je to, kar sem rekel, da je to, kar me Bled pravzaprav in fascinira in me veže. Tukaj ta moj notranji ustroj. To je bil en homaž mojemu učitelju, Dremlu, velik medaljer iz Radovljice, žal danes delno pozabljen, no, ampak on je že leta 1962 poskušal vnesti ta simbol, predstaviti Bledu, da bi ga zaživel, pravzaprav da bi zaživel, no, ampak ta zgodba ni uspela. No, in meni je leta 2000 nekje uspel to pridobiti za Bled in danes po nekih 17 letih ta simbol še vedno diha. Ne. In stvar je v tem, da me bo po vsej verjetnosti tudi preživel. In ko ne bo ne mene, ne vas, bo on še vedno tukaj strašil. Ta pav je pa pravim, lepota v njemu je v tem, da simbolizira pravzaprav Bled. Pav je pač rajska ptica, nahaja se v raju in kaj češ lepšega imeti za simbol nekega kraja kot podobo raja in pav to nosi vse. Ja, ta zgodba je nastala, takrat smo imeli srečo, bilo je za 1000-letnico Bleda, bila so sredstva in smo lahko šli v večje projekte. Ne. Ona je zaživela v vseh nekih možnih oblikah, od samih skulptur do nekih spominkov. Dolga leta so bila glavni novoletni okraski. Danes se znajdejo na vseh jaških kanalizacijskih. Eni pravijo meni, ja, to je razvrednotenje. Mislim, da ni. Kaj ena stvar diha z enim krajem, jo zaslediš povsod, pomeni, da je to last kraja, nikogar drugega več. In v tem je ta čarobnost. Probali smo jo vnesti vse segmente, pravim, včasih me edino to žalosti, ko še ne diha tako, kot sem si jaz zamislil. Jaz jo dosti uporabljam, ampak bila je želja, da bi jo tudi drugi uporabljali, da bi šlo to v kulinariko, v čokolade, da bi te kmečke žene vezle, pravzaprav tako kot Mozartova kugla, ki imaš posod, abstrahiram že na toaletnem papirju, se to je bolno, ampak ko pride tujec na Bled, se ne bi oziral ne za kitajskimi izdelki, ne nič, ampak rajska ptica in ona bi bila v vsej svoji domeni. Bila bi kot posoda, kot del neke slike, kot pač nekaj, kar bi lahko s sabo odnesel in bi bilo posod to. In vsi ljudje bi od tega nekaj imeli. V tem je bil tudi smisel našega delovanja takrat pri obletnici. Uresničil se je bolj ali manj. Bom čas pokazal še, kaj bomo mi iz tega lahko naredili. Tako, ko imam jaz pri svojemu delu določene forme, ki sem jih razvil, kot so od rojstva, maternice, plesalke, in te elemente ponavljam skozi celo moje življenje. So prisotni bili pred 20 leti, danes seveda z nekimi diskurzi odmiki, ampak še vedno prepoznavni. Danes ljudje vejo, da sem to jaz. Ali moj izdelki izpred 20 let, ali pa danes. Še vedno je pripoved. In isto pri rajski ptici, ona je del moje forme, čeprav nisem jaz se izmislil, ampak jaz sem samo vdahnil življenje, dal neke moje pripovedi in bo rasla, bo šla še v druge, mnogo drugačne smeri. Zadnje čase jo poskušam bolj konceptualno spraviti v prostor, bolj kot neko inštalacijo, ampak pustimo času čas, da vidimo, kaj bo on prinesel, kaj bo pravzaprav lahko sprejel. V moji glavi je norosti zvrhan koš.
vsi si predstavljajo delo zlatarja nekako poln blišča. Pravzaprav sama kovina prinaša tudi neko trpljenje, vemo, kako se jo pridobiva in tudi njen postopek je zelo težaški. Naše delo je, recimo, če gremo nazaj v preteklost, ni bilo tako deljeno, kot je danes, ampak smo bili del kovačstva. Težaško delo je čarobno delo, seveda pa kovina se upira in včasih moraš se poslužiti nekih močnejših prijemov, da jo pripraviš do tega, da pove to, kar misli. Kovina se upira v toliko, da začuti, da ji znam prisluhniti. Ko ona začuti, da jaz znam prisluhniti, se ona prepusti. In to je ta čarobnost. Ni na silo, jaz kovino ne morem prepričati, da bi dala iz sebe neko formo, ki je v neki moji ošabnosti zrasla in zdaj bom pa jaz to naredil. Ne, kovina se mi samo upre v toliko, da me potipa, da vidi, a sem iz ta pravega testa tisti dan ali nisem. In če sem, se mi odpre in prepusti in ona začne pravzaprav neko svojo pripoved. Jaz včasih rečem, da meni sploh nič ni treba razmišljati, niti risati, niti nič, ampak samo kovini prisluhnem in dejansko ona skozi neko svoje gibanje pripoveduje, kam bi hotela iti. Če se vprašamo, obrt ali umetnost je to, kar počnem, najprej se začnemo z obrtjo. Mirsad Berber je enkrat rekel za svoje delo, je rekel metje, metje, metje. Obrt, obrt, obrt. Ko obvladaš obrt, jo potem treba zapustiti in začeti novo pot. Ampak najprej treba obvladovati formo. Obvladati je treba vse tehnike nekako in ko to spoznaš, se lahko osvobodiš. Včasih je narobe, ker ljudje pač mislijo, da se da neke stvari preskočiti. Seveda lahko z nekim efektom dosežeš neko zadevo, ampak neka poglobljena zadeva pa zahteva ogromno znanja. Zato je včasih danes tudi problem za vajence, ker me sprašujejo, ko jim rečem, da je treba 7 do 9 let se učiti, dejansko ljudi to mineva. Tako da pravim, poleg tega je tudi ta obrt izumira, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi. Zaradi tega nas tudi precej kličejo ven, da jim povemo, da jim pripovedujemo te stare tehnike. Te stare tehnike so od emajliranja, granuliranja, nijelo, kovanje. To so vse tehnike, ki so bile včasih bolj podvržene sakralni, torej cerkveni umetnosti, ki pa danes ni več tako močna in se zaradi tega tudi delno izgublja. Tako je, da je šla bolj v to profano zadevo. Tukaj pa poskušamo te stvari nekako danes, kako bi rekel, nekako na en svoj način ohraniti. Je pa, kot sem rekel, ogromno nekega učenja, ker je pa čudovit. Ne vem, glih zdaj se učim neko novo tehniko, to je kambu, to je ena korejska tehnika in je, ne vem, magično. Ne vem, mogoče bi nekdo mislil, da sem že, ker sem že delno pred penzijo, da je že moja doba v odhajanju, ampak še vedno je toliko tega, kar se moram naučiti. In to iskanje, raziskovanje mi daje neko vitalnost, moč, da ne zapadem v to sivino. Lansko leto je bilo za mene čudovito leto. Bil sem deležen, pravzaprav moje delo je bilo deležno veliko omembe, pozornosti. Dobil sem precej nagrad in v tujini in pri nas, ker pa pravzaprav so me sprašali, pa nagrada. Včasih je prijetno, ko delaš nekaj stvar 20-30 let in se ti začne prostor odzivati na tvoje delo. In potem imaš občutek, se sem na pravi poti, se nisem izgubljen. Ker moja dejavnost je tudi taka, da ni nekje profitna, ampak je bolj navznotraj obrnjena, neka moja notranja potreba se klele zadovoljuje.
In zaradi tega mi je potem bilo to, ta priznanja mi to pomeni, da sem na pravi poti in mi daje moč, da bom še bolj nore stvari delal. To je zelo lepo priznanje, predvsem zaradi tega, ker ti stanovski kolegi, dizajnerji, ki so arhitekti, ne vem, ali stavb, ali pohištva, ali česarkoli, modni velikani, izkažejo nagrado za tvoj ciklus. Oni so pravzaprav dali nagrado za moj ciklus, torej ne kot posamezen predmet, ampak moje delovanje. In to je za mene veliko mi pomeni, da sem na pravi poti, ker neke moje stvari so zelo drugačne, pač niso vsakdanje, včasih niso niti prijetne za na pogled, ampak pri vsem tem vztrajanju, pri teh mojih oblikah je bilo prav, da sem obstal tam, kjer sem in sem sledil tem svojim sanjam in danes, kot sem rekel, so mi dali to nagrado in to mi veliko pomeni. Tako kot sem v Italiji dobil recimo na tečaju za Frido Kahlo priznanje, ker se mi je zdelo za mene nekaj čudovitega, ker Frida Kahlo sem bil nekje zaljubljen, veliko mi je predstavljala, sanjal o njej in na koncu zmagaš na enem natečaju, kjer je posvečen njej in je bilo to tudi neko osebno zadoščenje, da si jo probal dojeti, začutiti to njeno veličino, ki ste jo imela z Diegom, not je bilo prepletena in norost in ljubezen in vse. Moji začetki z dedom, ko sva bila skupaj v delavnici, so bili predvsem zelo poučni. Moj dedek je bil velik trgovec, bil je velik zbiralec starin in pravzaprav ni niti toliko mi govoril o nakitu, koliko mi je povedal razne zgodbe. Zgodbe o Bledu, zgodbe o slikah, pač pripovedi o tisočerih stvarih, ki jih mogoče jaz takrat nisem niti poznal. Ampak danes so mi te zgodbe mnogo bližje. In moj dedek je ves čas za vsako stvar imel neko pripoved. In to, kar jaz ves čas danes zagovarjam, je pravzaprav to, da če ni dialoga med mano in stranko, med mano in človekom, potem je to samo še neka praznina. In to mi je dedek že takrat nekako poskušal vnesti v mojo glavo, seveda se pa to takrat zelo odbijalo od moje glave. In potem nekje po 30 letih se je to počasi ugnezdilo, in danes, ko se pogovarjam, se mi zdi, da slišim mojega dedka. Obrt kot tanka umira. Mi se pač poslavljamo, mi smo neke vrste zadnji Mohikanci, ta svet prihaja v neke nove oblike, kar je tudi popolnoma prav. Novi mladi ljudje z novimi zgodbami, mi se pa pač poslavljamo za svojimi zgodbami in za mano bo po mojem vesel samo Dinos, ker bo ves ta železje prevzel in mislim, da bo Dinos še najbolj vesel tega mojega 30-50-letnega delovanja. Včasih zaboli, ker veš, da bo šlo s tabo ogromno zgodb, ogromno neprespanih noči, ampak to tako je. Pravzaprav vse tehnike, ki jih danes obvladujem, mi je žal, da bodo nekega dne zginile. Seveda ne popolnoma, še danes je ogromno mojstrov, ki to obvladuje samo v tem našem ožjem prostoru, bodo pa mogoče ponikale. Pravzaprav se jih nisem učil samo zato, da bi jaz se z njimi kitil, ampak pravzaprav, da bi ljudem predstavil te zgodbe preteklosti, kako so ljudje včasih delali. Še danes zbiram recimo razne rogovje, da ljudem pokažem, kako so ljudje pravzaprav v bronasti dobi delali. Pravzaprav so to vse pripovedi, ki sem jih leta in leta proučeval, iskal. Včasih ni bilo toliko internet prisoten in bilo to dejansko bolj fizično delo. Zatem mi je pravzaprav žal.
ki bo poniknilo skozi čas. Ampak, dokler ne poniknem tudi jaz, se bom poskušal vse ta znanje prenašati v neke moje nove oblike, v neke moje forme in če ne druga me razveseljujejo mene in moje stranke oziroma mimoidoče ljudi, ki jih ta moja stvar se dotakne. Ta trenutek, čeprav to kot ustvarjalec težko govorim, ker imamo svoje vraže, ampak bom vseeno omenil, ta trenutek se ukvarjam z razpotjem. Ta razpotja so nekje pri mojem delu precej prisotna v obliki križev, ampak pri meni ne predstavljajo križ, ampak razpotje življenja. To pomeni, ko se človek sprašuje, kam in kako je ta simbol križa. Tako da se pripravljam za neke razstave, za neke večje projekte in upam, da bom to letos nekako izpeljal, ker me ta razpotje, križ, zelo fascinira. Ker se dejansko vračam na začetek zgodbe, tam leta 1985, moja prva razstava v Kranju, ko sem imel spet križe, ampak seveda takrat sem bil še del nekje ljubljanskega vpliva in je to nekako spominjalo na recimo na Laibach in je bila razstava zaprta, potem v zelo kratkem času. No in takrat je bil prvi ta moj križ kot križ in dobesedno je bil križ, ker sem s križem si ustvaril križ. No in potem sem šel skozi življenje, se je on spremenil nekje, no in danes se zopet vračam na ta križ, ampak kot neko odprtost, neko razpotje življenja, pravzaprav tisto, kar me usmerja, da grem gledati pozitivno. Tako jaz to dojemam. To je emajl, ena najstarejših tehnik, uporabljali so jo že v starem Egiptu. Stvar je pač steklo, ko ga je treba spraviti v prah in potem se ga nanese na kovino pri nekih 900 stopinjah. Tehnika je zelo čarobna, bila je nekje v 19. stoletju izredno modna. No, jaz vam bom pa zdaj predstavil tako na hitro, kako to deluje. Valentinovo še živi v nas. Premažemo s posebnim lepilom. Velikokrat uporabljamo čisto navadno lepilo, organsko, tapetniško. No, ker je to premazan, stvar premazana, vzamemo emajl, rahlo vsujemo. Kot neka kuharica, ki naredi posip. No, tako izgotovljen je pripravljen za peko. Srček bomo zdaj spekli. Položim ga na žico. Posebna taka ognjeodporna žica. Kot smo videli, tukaj mi je rahlo barve odpadlo, bomo hitro popravili. Tole je mečkaj smešno, ampak to me zaščiti pred temperaturo, ker v peči je približno 900 stopinj. No, primem in odnesem v peč. Pravi kuharski mojster sem. Peč odprem, položim noter, zaprem in tukaj imam kukalo, kjer opazujem, kdaj se bo steklo speklo.
To pomeni, da bo prišla taka steklena glazura na površino. Včasih lahko tudi pogledam, kaj se pravzaprav dogaja. Kot vidimo, ni se še dosti zapeklo, ker je še vedno taka pomarančna površina. Dam nazaj. In stvar se peče dalje. Tukaj se pač naš predmet ohlaja, ko dobi primerno temperaturo, se začne nadaljnja obdelava, lahko nastane iz tega broška, lahko je prsten, lahko je obesek. No, naprimer tukaj, to je pač za stranko, ven bo podaril punci srce in to je to. No, zdaj bom pokazal eno tehniko, ki se res ni spremenila v parih tisočih letih, ki se je uporabljala v bronasti dobi. In tukaj primer divjadi jelena. Tukaj so izredne zanimive oblike, ki jih danes seveda to delamo v železu, kar bom kasneje pokazal. Tukaj na temu bom pa pokazal, kako so to oni uporabljali. Vsaka veja ponuja neko svojo pripoved. No, čeprav se nam zdi to skoraj nemogoče, ampak tukaj začnemo s kovanjem. In kot vidiš, vidite, se pravzaprav vse te oblike mi ponujajo možnost za preoblikovati. Tukaj se že ta oblika spreminja, dobivamo že neko cev, ki bo lahko kasneje nastala neka verižica, pač karkoli. In to je pač seveda prednost našega časa. Orodje je seveda bolj trpežno, oblike pa ostajajo iste ali pa slabše, pravzaprav včasih. Torej, človek ne bi mogel verjeti, da rok nudi iste skoraj možnosti za obdelavo, tako kot železo. Vedno načenjam določena družbena vprašanja, ki so okrog mene. Kot sem delal na temo rakave bolnike, je bil to velik projekt, ker sem delal z ženskimi prsi, ampak tukaj sem hotel načeti ne bolečino ženska v izgubi prs, ampak načeti problematiko osamljenosti. Osamljenosti ljudi, ki se soočajo z bolečino, z boleznijo in so popolnoma sami. Tukaj je bil pač ta nagovor na vse ljudi, da se obračamo en proti drugemu in stegnemo roko. Ljudje se moramo pogovarjati. Skozi moje projekte poskušam ljudi osveščati, ker naloga nas, ustvarjalcev, ni v tem, da delamo lepe stvari. To je zmotno razmišljanje. Naloga nas, ustvarjalcev, je v tem, da prebujamo v ljudeh te davne pozabljene svetove. Torej, ko jaz vas usrečam, gre ta sreča naprej. In to je smisel mojega dela. Da prebudim te svetove, te skrite sadove, ki jih vi nosite, oziroma te skrite vrline, in potem se to prenese. In ko gre od vas, gre to naprej in se to prenaša.